V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha, ne bo vedno z vami vsemi. Gospod, samo v Tebe zaupam, Tvoja ljubezen mi je v radost in veselje, usmilil si se moje bede. Tako nas psalmist uvede v današnji ponedeljek 4. postnega tedna. Zbrali smo se k Evharistiji, kjer lahko okušamo Božjo ljubezen, Božje usmiljenje in Božje odpuščanje. V Evangeliju bomo slišali, kako je Jezus ozdravil družinskega sina, veliko veselje očeta. Naj tudi Gospod ozdravi vse tisto, kar je potrebno v našem življenju. Molimo. O Bog, Gospod vsega stvarstva, svet obnavljaš čudovitimi skrivnostmi. Naj Tvoja cerkev raste iz nebeške milosti, nakloni pa jim tudi potrebno zemeljsko pomoč. Po našem Gospodu, Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige proroka Izaija. To govori Gospod. Glej, ustvarim novo nebo in novo zemljo. O prejšnjem ne bo spomina in ne pride več na misel. Temveč veselite in radujte se na veke tega, kar ustvarim. Glej, preustvarim Jeruzalem v radost in njegovo ljudstvo v veselje. Radoval sem Bog nad Jeruzalemom, se veselil nad svojim ljudstvom. Ne bo se več o njem slišal glas juka, ne glas tarnanja. Ne bo več tam dojenčka, ki doživi le malo dni, ne starčka, ki ne bi dopolnil svojih let. Kdor bo umrl stoleten, bo umrl mlad. Kdor ne doseže 100 let, bo veljal za prekletega. Zidali bodo hiše in v njih prebivali, zasajali bodo vinograde in uživali v njih sad. To je Božja beseda. Gospod, slavim te, ker si me osvobodil. Gospod, slavim te, ker si me osvobodil in nisi dal mojim sovražnikom veselja nad mano. Gospod, izpod zemlja si me potegnil, rešil me njih, ki se pogrezajo v jamo. Gospod, slavim te, ker si me osvobodil. Igrajte Gospodu njegovi sveti, zahvaljujte se njegovemu svetemu imenu. Njegova jeza traja trenutek, njegova dobrohotnost pa vse življenje. Te, ker si me osvobodil. Sliši, Gospod, in usmili se me, Gospod, pomočnik mi bodi. Spremenil si moje žalovanje v rajanje, Gospod, moj Bog, vekomaj te bom hvalil. Gospod, slavim te, ker si me osvobodil. Bog je svet tako ljubil, da je dal svojega edinorojenega sina. Vsak, kdor vanj veruje, ima večno življenje.
Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Janezu. Tisti čas je Jezus iz Samarije odšel v Galilejo. Sam Jezus je namreč pričal, da prerok nima častil v domačem kraju. Ko je prišel v Galilejo, so Galilejci sprejeli, ker so vse vedeli, kar je storil Jeruzalemu prazniku. Kajti tudi oni so bili šli k prazniku. Prišel je torej spet v Kano Galilejsko, kjer je bil spremenil vodo v vino. Bil je pa neki kraljevi uradnik, čigar sin je bil bolan v Kafarnau. Ko je ta slišal, da je Jezus dospel iz Judeje v Galilejo, je prišel k njemu in prosil, naj pride in ozdravi njegovega sina. Bil je namreč že na tem, da umre. Jezus mu je tedaj rekel, če ne vidite znamen in čudežev, ne verujte. Kraljevi uradnik mu pravi, Gospod, stopi tja, preden moj otrok umrje. Jezus mu reče, pojdi, tvoj sin živi. Mož je verjel besedi, ki mu je bilo, je rekel Jezus in je šel. Že na poti pa so mu prišli naproti služabnik in povedali, da njegov sin živi. Povprašal jih je torej po uri, ob kateri mu je odleglo. Rekli smo mu včeraj ob 7. uri, ga je pustila mrzlica. Oče teda je spoznal, da ob tisti uri, ob kateri mu je Jezus rekel, tvoj sin živi. In veroval je on in vsa njegova hiša. To je bil že drugi čudež, ki ga Jezus stvoril pri svojem prihodu iz Judeje v Galilejo. To je Kristusov evangelij. Bratje in sestre, za vsako dejanje vere so potrebne Božja pomoč in milost. V tem duhu prosimo nebeškega očeta. Pošli svoje cerkvi svojega duha, da bo prebujala in poglabljala vero, ki vodi k osebnemu srečanju s Kristusom. Na vzgojne ustanove pomagajo mladim razvijeti lastno osebnost in hoditi za Kristusom virom življenja. Opogumi in dvigni vse, ki so zasvojeni z mamili in alkoholom, ne po tvoji ljubezni zaživijo novo življenje. Naj starši vzgajajo otroke za duhovne vrednote in jim posredujejo besede večnega življenja. Na priprošnost svetega roka se usmili vseh oboleli s koronavirusom in drugih bolnikov ter njihovih svojcev. Podpiraj vse zdravstvene delavce, da bodo velikodušno skrbeli za bolnike in jim pomagali. Prosimo te za državne voditelje in vse, ki skrbijo za našo varnost, da bodo v težkih časih modro in odgovorno služili svojemu ljudstvu. In še posebno namenu prosimo Gospoda. Dobri Oče, naj s tvojo pomočjo spoznavamo lepoto, globino in življenjsko moč vere po Kristusu, našem Gospodu.